sva Tadeja in Jaša Skarglasa. Ko opazite poškodovano steklo, je popravilo najboljša rešitev. Za rezervacijo termina enostavno vpišete registrsko številko vozila, izberite poslovalnico in termin. Samo 30 minut in steklo je spet kot novo. Ter z neomejeno garancijo. Popravilo, menjavo in kalibracijo vedno rezervirajte na karglas.si ali pa nas preprosto pokličite. Karglas popravi, Karglas zamenja.